Dobar dan usem. Mogoče se nekateri sprašujete, zakaj smo danes prišli sem. A smo že slišali pri maši, kateri dan je danes in na koga se spominjamo? Smo kaj slišali? Na koga se spominjamo? Tako. Blaženi Anton Martin Slomšek je bil oče slovenskih šol. Tega dne praznujemo učiteljski dan in hvala njemu imamo slovensko šolo in slovensko govorico, kajti on je zbiral otroke in poučeval, ko sploh šol ni bilo. Zakaj so pa sploh šole? Tako da je treba zgodaj vstajati, delati naloge, učiti se glagole, sklanjatve, slovstvo, zgodovino in še marsikaj. Vse to, kar mogoče si danes se sprašujemo, zakaj je res potrebno, pa še v slovenščini. Naše slovenske šole so pomen slovenske zgodovine naših prednikov, zato smo tukaj zdaj v tej dvorani in upamo, da bomo še dolga leta lahko uživali zaklad slovenskega jezika. Od nas in od vas je odvisno. Tako kot je napisal urednik Slomškove knjige Drobtinice, Slomšek je zapustil neizbrišen pečat vsemu slovenskemu ljudstvu, predvsem pa vse svojo svetostjo zaznamoval cerkev na slovenskem. To je zlasti očitno ob njegovih mislih o šoli in vzgoji in brez pretiravanja lahko rečemo, da je bil Slomšek kot evangelijski mož eden naših največjih šolnikov in vzgojiteljev. Slomšek je tudi učiteljem svetoval, naj skrbimo, da bo šola za življenje, ne pa samo za šolsko klop. Branje in pisanje je le lupina, jedro pa krščanska omika in žlahtno srce. Zdaj pa da ne bom predolga, saj komaj čakate na odrsko predstavo. Prav lepo pazimo vse, kar je naokoli, bodimo pozorni, ne da bomo postali kot ta potepena šolarja, Frko in Lin, kaj sta počela. Dalo živeti. Ne samo živeti, dragi moj Lin, ampak tudi uživati, zelo uživati. Saj ti verjamem, Frko, tudi uživati. Tako, mislim, da si zasluživa krajši počitek in malo krepčila. Noge mi bolijo te dolge poti. To je beseda. Kako sem žejem v tem vročini. Dobra pijača, ameriška. Kako mi to paše. Povej mi, no, Frko, kako bomo pa mi dva razbojnika živela v tem gozdu? Zelo enostavno. Najprej bova posekala del tega gozda in si naredila hišo. Potem bova posekala tisti del tamle, da bova imela za drva. In še tam,
Da vole razgled. Na to bova tukaj malo prekopala zemljo. Zakaj pa to? Zakaj pa to? Zato, da bova v luknjo skrino plen, ki ga bova nalovila tolokoli. Sladke srnice, pokusne zajčke, pa jerebičke. Kaj bova še počela? Postavila bova pasti, da se bo vanju jelo vse, kar leze in gre. Vidim, da bosta najna trebučka kar polna. Ja, ampak samo da se ne bova preveč redila, bova pa igrala nogomet za rekreacijo. Ampak kako bova pa igrala nogomet, če pa nimava žoge? Nimava žoge? Bova pa pločevinke vrcala. Pločevinke? Ja, pločevinke. Ko sem bil v razbojniški šoli, smo vrcali nogomet s pločevinkami. Mi ne verjameš? Počakaj, pokažem ti. Coca-Cola, Coca-Cola, gazirana pijača, brezalkoholna, sladka, osvežilna, popularna. Coca-Cola iz Amerike prihaja, slavna njena formula je najbolj balovarna. Mehurčke iz rdeče pločevinke, plastenke ali steklenice. Zraven pa kek, sendvič, pica, pančo ali gospodice. Če pa teža te skrbi, Coca-Cola zero pi, brez sladkor in kalorij. Je človek star, žali mlad, Coca-Cola pije rad. za pozim in za polet, najpijača je na svet. Počakaj tukaj, gre po pločevinko. Lin, kaj nista bila tukaj dve pločevinki? Saj morata biti, tukaj sva jih verla. Zakaj jih pa ni? Res čudna stvar, ravno kar sta še bili. Pločevinka gor ali dol, si bom že česa domislil. Pravzaprav sem se že. Na, Ferko, ta je še polna. nič hudega, spijo. Tega ne morem spiti, razneslo me bo. To sploh ni pomembno, spi, če sem rekel. Ne morem spiti še ene. Spi, ker je spet potrebno, ne bova spolno igrala nogometa. Dobro, čeprav zelo težko. Spi še enkrat, razbojnik božji. Še, ziba, zaba, noter, plava, ziba, zaba, nota. Tako, prazna je. Kako naj pa zdaj da igram nogomet, če imam od te pijače se tiči po želodcu? Dobro, pa malo kasneje. Si bova pa najprej označena najne posest. Kaj se da že spet to? Kakšna posest? Si ti za luno. Vsak dober gospodar si označi, kar je njegovega. Vidiš tisti del gozde do tiste stezice? Je moj. Zato se bom ovesil svoje ime na tole drevo. Če je gozd do tiste stezice tvoj, bo pa tale del do tistega macesna na desni moj. In tudi jaz si bom ovesil listi s svojim imenom. Da. Tako, Ferko in Lin, gospodarja gozda. Dobra dela smo pravila, se ti ne zdi? Ampak bi pa šla pa še lahko malo. Kako pa je kaj s tvojim trebuhom? No, kar gre. Greva nogomet. Res čudna stvar. Sam se je spil in ti si jo postavil sem. Res čudno, izginila je. Ne more kar tako izginiti. In vendar je. Ko še nisem bil razbojnik, je imela moja mama v omari čokolado. Toda čez 2 dni je brez sledu izginila.
Si, kar mislim, da je. Ali še huje, upredalo je pa imela bombone, pa so še isti dan izginili. Hočeš reči, da si tih zik? Jasna stvar, mama je pa mislila, so kar tako izginili. Ferko, torej tudi naše pločevinke nekdo zik. Kako? Ja, saj res. Se kaže tako. Nekdo se sladka s pločevinkami. Daj, no, ne rečem s torto ali čokolado, toda s prazno pločevinko, tega ne verjamem. Meni je vse tole čudno. Stvar je treba malo premisliti. Čakaj. Oj, no. Čakaj. Jo že imam. Pločevinko. Ne, to so razbojniški. Spomnil sem se, kaj bova storila. Povem, da je ne. Spi, ta je zelo. Ljubi moj Ferkec, tega pa res ne. Spi, ker je spet potrebno. Ferko, to bo moja smrt in ti jo boš imel na vesti. To sploh ni važno, spi, da bova videla, kam izginijo pločevinke. Dobro, bom. Ampak potem bom pa kar umrl. Neč ve kaj jim pi. Tako mlad, a moram že umreti. Neč ve kaj jim pohiti. Kam me boš pa pokopal? Po tistole smeko ti bom zagrebel. Zdaj vem, zakaj umljajo razbojniki. Prej nisem vedel, zdaj pa vem. Groza, spi še enkrat, živci mi popuščajo. Tebi živci, meni trebu, počemo kot sito. Že pijem. Pi. Kaj tako kričiš? Človek še umreti ne more v miru. Že umiram. Še malo pa bom mrtev. Še malo. Po tistole smreko praviš. Dobro. Ferko, sem že mrtev. Ferko, kaj pa to? Si ostal od mrtvih. Ne žali se, razbojnik pismojeni. Si videl tega? Piksnarja, videl, pa kaj? Še svoj živ dan nisem videl česa podobnega. Pa še najne pločevinke ima. Aj, maka naj jih ima, saj jih ne rabiva. Ferko, odkot vendar ta piksnar tukaj? Aj, kaj si tako histeričen? Ta bo najn čistilec. Rival nam bo atras, ker bo za čistočo v najnem domu. Ali ne vidiš, da mi je groza? Takih ljudi ni na svetu. Saj ni človek. Kaj pa je? Oj, kaj vem, nekakšna pločevinka na nogah, a je to sploh važno? Tvoje govorjenja me že jetre bolijo. Greva rajo gled najne posesti. Najne posesti, a takoj. Razbojnik lahko počne, kar hoče in gre, kamor se mu zdi. Dobro, grem s tabo. Upam, da temu piksnarju ne bo prišel na pamet, da mi nama povira polne pločevinke. Ali, Ferko? Ferko? Ferko, počakaj!
Hoćeta, hoćeta, posekati drevesa. Posekati go! Ste slišali, lovila bosta živali. Zapatera bosta naš gost! Nesaslišano. Drevesa, ljuba drevesa, ste kaj videla mojo drago mandarinco? Nismo, škratek copatek. Copatek, spravi se stran. Danes nimamo časa zate. Odidi. Ampak kje je moja ljuba? Pokaj stran. Naši če nam greš, to svojo ljubo. Potrebujem svojo ljubo mandarinco. No potrebuješ, toliko pa priba bicikel. Spravi se stran. Ste vi tečni? Mandarinca! Škratje, pridete sem. Kaj bomo storili? Jaz, ki imam časno mesto v gozdu, bom njima rivam tla. Grozno. In nas drevesa, kar sa drva. To moramo preprečiti. Preprečiti. Toda sami tega ne moremo. Potrebujemo pomoč. Saj imamo kraljico. Ona naj pove, kaj naj storimo. Pokličimo jo. Kraljica Gaja! Kolikokrat sem vam že rekla, da me ne kličite, škratje Strakoprski. Ampak mi te potrebujemo. Saj sploh ne veš, kaj si tukaj dogaja. Seveda vem, vse vem. Ali si pozabil, da moje stekleni krogli vse vidim? Potem si videla. Kaj hočete ta dva napraviti s našim gozdom? Pa z drevesi. In jaz narivam tla. Seveda vem. Lastita si naš gost. Ferko? In Lin. Ferkolin. Todaj dva ferkolinska razbojnika, Ferko in Lin, hodita v naše zelje. A ne za dolgo. Kaj bomo storili? Pregnali ju bomo. Samo kako? Ona dva sta velika in močna. Mi pa samo majhni škrateljci. Se bom že česa domislila. Že mislim. Samo še malo. Ljuba moja mandarinca! Bedak škrati, zmotil si moje misli. O, kraljica Gaja, ali veš, kje je moja mandarinca? O, škrate copatek, ne vem, kje je tvoja mandarinca. Verjetno se je skrila pod škrati mah, ker ima tako tečnega oboževalca. Spravite ga stran tega zaljubljenega norca. Kaj je s tem škratkom copatkom? Kar pomnim, išče mandarinco. Ona pa kot kaže, noče slišati zanj. Kak kdo za vraga je ta mandarinca? A je jo kdo sploh daj videl? Nihče še nikoli. Torej, kje smo ostali? Kako bomo pregnali razvojnika? Saj res, kako jo bomo pregnali? Treba bi ju bilo prestrašiti. Jasno, samo kako, s čim? Potrebujemo pomoč. Kaj, ko bi poklicali na pomoč nevihto? Nevihto? Seveda nevihto, krasna zamisel. Nevihta, samo nevihta jo lahko prestraši z močnim vetrom in grmenjem. Pokličimo nevihto, mota nevihta. Kje si? Pridi, mota nevihta. Kdo me kliče? Kdo me budi? Botra nevihta, draga nevihta, pomagaj nam pregnati dva farkolina iz našega gozda. Prestraši ju, da bosta zbežala s hitrostjo vetra. Kje sta Ferkolina? Poredna fantalina. Če ju dobimo pest, ju pošteno zapekla vest. Tamle sta, sem gresta, zbežimo, skrijemo se. Jaz pripeljem še bliskin grom. To veselica. In to
skovo se to najno. Malo bova posekala, malo pokurila, tisti smetar nama bo pa čistil. Lepa posest, res lepa. Samo, kje pa stala najna hiša? Tukaj, ja, prav tukaj bo pravi prostor. Ja, tako tu. Ferko, poglej, kakšne oblaki se zbirajo. Nevihta bo. Saj res, takih oblakov pa še nisem videl. Poglej, pa naravno sem pridejo in bliska se in grmi. Ferko, neurje. To bo res ena pobožena nevihtica. Daj no, kaj se pa treseš? Razbojniki pa res se ne bojimo takele nevihte. Jaz se bojim nevihte, že iz razbojniške zivelke men. Oj, daj. Tukaj zajce skriva. Hitro, nevihta je že blizu. Lin, konec je. Nevihta je minila, spet si je sonce. Res, konec groze. Komaj si preživel? To je bila res čudna nevihta. Ampak misva se ne dava. Si videl, kako pogumno sem se rdečal? Si videl? Nihče nama nič ne more. Kaže, da res ne. Neuspešno. Res neuspešno, nevihta se ne bojita. Nista se prestrašila. In nista zbežala. Kaj bomo pa sedaj? Treba bo uporabljati zvijačo. Kakšno zbijačo? Treba bo uporabljati čarovnijo. Čarovnijo. Če ju ni prestrašilo tisto, kar sta videla, ju bo prestrašilo tisto, česar ne vidita. Kaja, kako to misliš? Drevesa, odidite. Vas, škratje, vas bom naredila nevidne. Potem si upale privoščite. Nagajajte ima, kolikor morete. Odlično, krasno, kome čakam, da imenu prisolim. Samo, kako bomo pa postali nevidni? Ja, s temi škatrami ne bom nikoli neviden. Smetko, to bodo napravili samo škratje. In sicer čisto preprosto. Torej, škrati moji. Mandarinca! Ljubica, kje si, ljuba moja? O, groza, zdaj spet ta tečnova. To je pa res čudno. Vedno iščem njo. Najdem pa vas. Škrate copatek,
sto tvoje pomarančko nam prije že vsem pošteno na živce. Ni pomarančka, ampak mandarinca. Pomarančka, mandarinca ali borovnica, vseeno. Tega tvojega iskanja ne moremo več prenašati. Povej, kaj se dogaja med vama? Moram jo najti. Daj dam te rože. Ona me bo imela pa rada. Pa si prepričan? Ja, ne vem. Zato jo pa iščem. Mandarinca! Moja, kje si? Utihni, pokora! Počakaj. Narediva že enkrat konec temu. Tukaj imaš čudežno vodo. Dej jo piti tej svoji mandarinci, pa te bo imela rada le tebe. Kaj? Da jo sem. To sem iskal. To sem iskal. Zdaj bo končno moja in jaz smijem čopat. Hurra! Samo pazi, hej! Pridi! No, pa je zbežal. Hotela sem mu povedati, da se tisti, ki spije to vodo, zaljubi v prvo stvar, ki jo zagleda. Upam, da boš krate copate kot mandarinci, ko bo spila vodo. In kaj, če ne bo? Potem se bo mandarinca zaljubila v prvo stvar, ki jo bo videla, ko bo odprla oči. Iz tega ne bo nič dobrega. Ta nadloga nam je popolnoma zmotila. Torej, škrati moji, naredila vas bom nevidne. Tukaj imate čudežne palice. Kdor jo drži v roki, je neviden. Če jo odložiš, si viden. Daj nam palice! Daj nam palice! Samo previdno. Če jih boste odložili, vas bosta videla in ne bo vam dobro. No, kje ste? Ne vidim vas več. Tukaj smo. Ti nas pa ne vidiš. Res vas ne vidim. Pazite na paličice in pripravite se. Živiva, Razbojnika dva, pogumna oba, se nič ne bojiva. kot kralja živiva. Veš, tako je brezdelno življenje, je prav za naju. Prav imaš. Prav škoda bi bilo, če bi ga živel kdo drug. Zjutraj dolgo ležiš, in potem staneš brez skrbi. Brez skrbi, popolnoma brez težav. Kaj mi pa kar nekaj tako grdo? Gledaš, Frko, ne glej mi no tako. Lin, da ti mene ne suvaš? Suvam. Pri razbojniški pametni, Frko. Kaj ti pa sedaj padlo v glavo? Saj je res čudno. Ti tam, jaz tukaj in vendar mi je nekdo v mojo sunil. Kaj ti je? Frko, ti imaš privide. Ti bom že dal prividen, tako ti bom. Ja, pa nekdo ti je pa kar v zadnico. Vidim te, prav vidim te, da mi ne verjameš. Saj ti verjamem, res, čisto ti verjamem. Nekdo je prišel od nekod, pa te je
meni nič, tebi nič, sunil. Au, zdaj pa še mene. Kaj te je? Sunil, nekdo sunil, pa zdaj ni nikogar. Au, čuješ od sile, si videl? Au! Videl nič, samo čutil. Da ga dobim v pest, kostimu se sekljam iz kuhan razbojniško juho. Jeste... Ferko, poglej, odkud si pa takar enkrat vzel? Ta je sigurno kriv. Ujemi ga, Lin, zdrobim ga v prah. Ne, na pomoč, nič nisem storil. Ujemi ga, za njim. Kako je že rekla Gaja? Čudežna voda. Spiješ jo? Ne. Jaz jo spijem. Ne. Mandarinca jo spije. Ampak kako saj je ni tukaj? Jaz jo spijem in se zaljubim. Ne. Ona se zaljubi vame. Čakaj, vse sem pomešal. Ona jo spije, jaz se zaljubim. Ne. Jaz pijem, ona se zaljubi. Tako, jaz pijem, ona se zaljubi. O, mandanica moja, kmalu bom tvoj ljubeči copatek. Oj, kar vrti se mi. Moram zapreti oči. Moram. Lin, si ga ti videl, kako je tekel? Bom že pokazal, skoraj bi jo ujel. Ferko, meni je groza tega gozda. Vse je proti nama. Najprej tisti smetar, potem tega čudna nevihta, zdaj pa teli spaka. Kaj se dogaja tukaj? Res je malo nenavadno, ampak... Kaj pa to? Odkud se jemljajo? Samo poglej ga. A je mrtev? Ne vem, čisto miren je. Ne, ni mrtev. Srce mu bije. Kakšna lepota, moja mandarinca. Oj, daj no, kaj se pa greš? Še od rojstva sem zaljubljena vate. Ti si moje sonce. Lin, spravi ga zdaj, gre kaj dela z mano. Srce se mi taja, ko te gleda. Lin, poglej, kaj ta norec počne. Stran od mene. Kot bi bil zaljubljen vate. Kaj se režiš? Spravi ga nekam. S temi ostarijami se bom še uničil. Kar se jeziš, si še lepša. In jaz ti bom še raje. Oj, to pa presega vse meje. Osev, jaz sem razbojnik, razumeš? Mandarinca, končamo to imovjemu. Oj, kakšna mandarinca, razbojnik, Ferko, razumeš? Zamenjal si me. Mandarinca, sončece. Čakaj, pridi. Ne, počakaj. Počakaj. Jaz sem moški. Moški, razumeš? Ferkec. Mandarinca. Beda, kaj ne ločiš, kaj je moški spol? Mandarinca. Oj, Ferko, Limbo, vejmo še ti. To je najhujša oblika ljubezni. Kaj takega? Ne filozofiraj, spravi ga nekam. Ljuba moja. Saj bom norel, ljudje, Kakšna ljubica, kakšna mandarinca. Tega ne zdržim, niti trenutka ne bom še tukaj. Jaz pa ljubica, sami norci so tej gmajni, sami norci. Smešena gmajna. Počakaj, ljubica. Rože, počakaj, mandarinca. A tako? Jaz bom pa sem tukaj. To pa že ne. Ferko, počakaj. Ferko. Naj živi Gaja, naša kraljica. Naj živi naš lepi gozd. Ura za copa.
kraljico. Prijazni dogoja, eko to smo mi, eko to smo mi. Rožmanova šola, kako lepo ste pripravili. Vemo, da je ogromno dela in truda vloženega v pripravi igrice. To ni kar tako. Otroci, učitelji, režiser, mamice, ati, koncev, vsi pomagajo, da lahko vse tako lepo izpada. Prav lepo častitam za tako lepo predstavo. Najprej častitam Nini, voditeljici šole, močan aplauz. Pa seveda gospodu režiserju Tomiju Kastelic gre velika zasluga. Upam, da vam je bila ta igra všeč, ja? Dobro, se hočem zahvaliti poleg našemu režiserju za scenografijo Niko Škulj, Mikaela Podaršaj. Šepetalki Olga Dolenc-Kociman, Magda Zupanc-Petkovšek. Besedilo pesmi in lektoriranje gospa Vera Breznikar Podaršaj. Napevi in spremljava Lučka Marinček Kastelic. Petje Arjana Žigar, Lučka Marinček Kastelic. Plesi Sofi Boltežaj. Oblike in rekviziti Ani Klemen Boltežaj, Cecilija Dašner in mamice. Za maskiranje Andrejka Kociman, Regina Truden-Leber. Pričeske Andi Šagar, Nadja Petkovšek, Sofi Boltežaj. Censki prostor Niko Škulj, Mikaela Podaršaj in starši. Luč in zvok Aleks Šut,
Mattias Rivnikar, Toni Podersaj, Matija Medvesce. Grafično oblikovanje Mikaela Podersaj. Snemanje in fotografije Martin Bombergar, Alberto Muha, Niki Štumberger. Predsednica odbora staršev Andreja Bolteša Bolpero. Zahvala gre tudi vsem staršem, ki so nam tako lepo pomagali, so imeli potrpljenje in so nas spremljali. Zato močen aplavz tudi za starše. In za vse učiteljce Rožmanove šole. Hvala lepa. Lahko? Dobro, igrica je bila pripravljena v priliki, ker je Rožmanova šola praznovala 70 let. To ni kar tako. Tako da bomo vsi zapeli Torkol kaplic, torkol let. Ja? Lahko? Ja. Dobro. Torkol kaplic, torkol let, Bogi daj na sve žive, živijo, živijo, oj, živijo na sve. Tina, zdaj pa ja, da se poslovimo in pazimo naravo, eko, to smo mi.